ko smo se prijavili za Red Dot nagrado, je eden od članov komisije jasno zapisal v oceno, da ravno zato, ker je okoljevarstvena tematika danes tako pomembna in ker jo živimo, da si ta izdelek zasluži Red Dot. Za konc bom jaz sam povedal, poslušamo Go Green, bodimo zeleni, jaz pravim, vsak pri sebi mora delovati zeleno in to od prvega trenutka, ko stopimo iz te dvorane ven, da se zavedamo, kaj to za nas pomeni pri porabi energije, pri porabi materialov in kaj to pomeni na dolgi rok. Hvala lepa. Hvala. Hvala, vabim pa že direktorja podjetja Ekoprodukt d.o.o. gospoda Mira Škvorca, da nam pove njihovo zgodbo na temo Ekograden. Lepo zdrav sem skupaj, sem Mira Škvorc iz podjetja Ekoprodukt. Naše podjetje se že 15 let ukvarja z prodajo naravnih izolacijskih materialov in pa z ekološko gradnjo. Moj prvi slajd je na temo avstrijskega veleposlaništva v Ljubljani. Zanimivo je to, da se morda, mislim, dejansko se marsikdaj vprašam, kje bi naša država danes bila, če ne bi bili v Evropski uniji, če nam ne bi tujci kazali pot. Avstrijsko veleposlaništvo smo leta 1998, to je 15 let nazaj, izolirali z naravnimi izolacijskimi materiali, s celozno izolacijo Trendisol, ker so takrat Avstrijci tako želeli. Želeli so imeti 25 cm izolacije, da v tistem času se je pri nas marsikdo sprašval, zakaj graditi 12 cm namesto 10 in tako se je naša pot dejansko tudi začela. Začeli smo razmišljati o teh materialih, zakaj bi pač, zakaj so dobri in dejansko smo ugotovili, da je